si je mene zaželelo, mislim pa, da je predsednik vlade bil takrat Pahor. Zato, ker pol so pa feministke štrajkale, jaz se pripravim, naredim vse, grem pogledat, kje bom predaval. En, dva dni pred nastopom mojim 500 podjetnic, žensk v podjetništvu, so rekle, dejte povedati, kaj je to biti zdaj ženska v podjetništvu. Ne? O, so rekel, to bo neprijetno slišati, ne? ker obstaja razlike med spoloma. Feministka so zvedeli, da mi jaz predaval, so naredile revolucijo in potem je prišel veto Borut Pahor, ki je mene zamenil, ki sem bil že v urniku. Tako da ne, adekvatna zamenjava je bil Barbika, mislim, kot vsaj Žižka pripela, ne. Sam Žižek bi iste stvari govoril, kot jaz, ne. Danes bom poskušal blago nakazati, da obstajajo, zdaj, ne vem, izraz tole, ne vem, jaz ne bi rekel, da se tale petelini baha, moj izraz, pa nisem vedel, to že srbijsko se uporablja, je kurčenje, ne. Tale preteče bik kastrator in mene ne boš, ne, pa skoč se omakne in doživlja neverjetne užitke, ne, ker je nekastriran, ne, kastratibiln pa nekastriran. Zdaj ne vem, če se feministke silijo tudi v matadorstvo tole, da je bike krotile. Mogoče bi bila, sam sigurno ni, bi rekel, običajna ženska, da ne bi rekel normalna, mogoče je kaka lezbika že to probala, zaradi enih konceptov, ki bom potem omenil, ne bom upojet predaleč, ne bom, tukaj jaz ne moram boček prodajati, jaz vam moram povedati nekaj, da boste vi tole, ta posel otimanje para od naroda, da bo to šlo normalno, ne, ne moram brev prodajati, vlep ni neč povedal, ne, to že vse mi vemo. Jaz bom poskušal povedati nekaj, s čemer si boste vi pomagali, ne, nekaj, kar pa tudi boli, ne, je peče glava, pravi, da je moj izraz in ga zdaj že vsi, to, kar jaz povem, pa peče glava, ne, to treba lahko rečemo, ne. Neprijetno določene stvari slišati, ampak jaz si bom vzel zdaj malo pravico, malo dveročne, ok, zdaj še ošrot, dal sem eno dol, eno imam pa še zategnjeno. Tole sem jaz dal, včeraj sem vadil in sem dal na moj podcast, imam zelo odmevne podcaste in pol tale moja Tanja Žuvela, ki ima vod podcaste, mi takoj dala na zasebno. In je rekel, ko boš končal predavanje, bomo dal na javno, moja generalko. Ampak tole sem pa rekel, fan, če se snema, ker želim, da se moja znanja takole malo ovekovečijo, ne, ker tole, sej, spomenika še nima, ampak kom pa umrl, imel pa spomenik tam v Trbolah, kjer sem zelo osovražen, jaz sem bil direktor tam dol, da note mislim, pa firmo svojo sem tudi imel, pa je pa prišla kriza, pa so mi ga odrezali z jajci vred, ne, kastracija se mi simbolna zgodila, čez noc sem bil na cesti, kot direktor javnega zavoda, zdaj je vse crkl, tudi rokometa nimamo, prve ekipe, ne, včasih smo bili v prvi ligi, zato, da ne bi spadli, sem jaz naredil promeno na mozgu s psihično pripravo ključnih igralcev, takrat, ki je bil cele evropski prvak, Perič je bil golo, pa vse tist, ker se mi je Rotenka, vse, so prišli v Trbolje, tisto šibično škatlo, tu smo mi zmagali in nismo tisto sezono izpadli. Zato, ker sem jaz ključne igralce pripravil, daj mi žoga, jem dal gole, imaš ta občutek, imam, še kdo, pa ta. Čopo pa senčar sta imela, sem nekaj sam videl golja devita, z jajci moš, tu mu moš nažgat babo. Bom, ne, in sem šel tisto gledat, ne, se pravi, zdaj pa vse crkl, ne, direktorca zavoda za šport je ženska, ko ve, mogoče, da je žoga okrogla. Ne, sorry, ženska, pa ste direktorca, ampak ta tam blage je enkrat se malo kopala, ali ko je plavala. Jaz sem bil držav, jugoslovanski prvak, nisem bil prvak, v gimnastiki sem bil prvak, bil sem športnik, sem pa tudi plaval, tudi na jugoslovanskih prvenstvih sem bil, pa enih par medalj slovenskih, veteranski prvak v plavanju sem bil tudi, ne. Pa recimo zelo, če bi smel, ali pa če bi Gloria pstila, da Aco Sitar spregovori, bi Aco Sitar mrske povedal, kakšna je vloga moja pri medalji Glorije Kotnik, ne. Pa sva z Aco tam njenim trenerjem 6 let delala. In ko ni dobila medalje v Pjongčangu, sem jaz mislil, da bom harakiri naredil na sebi, ne. To, da pa Ilka zdaj nima medalje, ne, da sem jaz njena psihologinja Tanja Kajtna, ne, to se ubijem, ne. 4 leta sem z Ilko delal, to ben ne ve, nič ne ve. Pa prvič, ko sva se sestala, sva se ta neko celi sestala. Drug dan že bilo na Facebooku, vode šmira z eno. Ej, Ilka je to, ker ga niso poznati zaradi čelade, mene pa so.
je kaj tako star kot moj sin in sem se zelo matru in so prišli rezultati, ampak mene ni bilo že 3 mesece zraven. Vodeb se je omaknil, Ilka zmaguje. Ljudje Bože, jaz ne smemo dirke govoriti, nič ne vete. Ampak gledajte, s tem mojim psihoanalitičnim znanjem, ok, povem vam še to, da jaz terapiram že 15 let, ne? Delam s hipnozo, to, kar se ne ve. Wikipedijo so mi zbrisali, pa svoje napisali, da sem bil jaz vrhunski športnik, ker zavajajo, noče, da se moje znanja uveljavijo. Ampak jaz bom zdaj dal vse od sebe in govoril, recimo, tudi prepovedane stvari, ne, saj malo prepovedane, ne, rekel, všečen so slike, ne, biti ali ne biti, se pravi spregovoriti ali ne spregovoriti, to je zdaj vprašanje. Malo bom spregovoril, no, zato, ker vam hočem eno znanje dati, določene ženske je tole knjigo prebrala. Rekla, če bi jaz to prej prebrala, ne bi imela ne firme, ne 5000 evrov plače, ne doktorata, ampak imela saj normalnega deca, pa normalne otroke. Tako sem pa ločena, deca sem kastrirana, ker nisem pojma imela, kaj zdaj to pomeni, če je ženska uspešna. Ja, križ čez kariero si narediš, mislim, seksualno mogoče. Ni tako enostavno, ampak ena celaner, ki jih meni prišla, se je vse zakodirano in je rekla, mene so poslali hvem blond, nohte imela te rdeče, ne, štikle. To so vse simptomi feminilnosti, ne. In je rekla, dajte vi meni povedati, mene silijo v, ne vem kako, pravno praks, pravno odvetniško, stara je bila malo čez 30 in se tam nekje uči pri eni najboljših odvetnic v Celju. Ok, zdaj ne bom povedal, koliko sem originalno rekel, ker je vulgarno, ampak bom rekel tako obzirno. Si vprašal, pa moža je imela, ne? Pa neč otrok, pa karijera bo imela. Si rekel, kdaj je pa ta najboljša odvetnica, ta moški spolni organ nazadnje videla? Je rekla, meni da nikoli še v življenju. Si rekel, a zdaj pa vi mene sprašujete, ko bom jaz povedal. 10 minut sva se pogovarjala, rekla, mi je vse jasno, jaz hočem imeti dom, družino pa 2 otroka, ne pa da me silijo kaj v kariero, če jaz nisem za to narejena. Jaz bi bila navadna tajnica, ne pa tam najboljša odvetnica na svet. Tole mi je rekla, ne, mislim, to sem rekel certifikat normalnosti. Bežte fotru čestitati, pa mami, sta še skrb, ja, se imate radi doma, ja. Si rekel, vi ste normalni. Ne, če bi bili frustrirani, bi imeli pa kariero. Mislim, zdaj banalno, zdaj malo banalno govorim, no. Samo mora se vam malo dotakniti ta psihoanaliza, ker morate vedeti, jaz sem sev, ki prinaša slabo novico. Ampak to se jaz nisem zmislil. Tole je tale Freud izpod tistele babe ven veže. Se to, ok, tu je slika, ne. Ampak Freud je genij za vse večne čase. To ni ta psihiatrija, to so Ausgleiser, se reče. Iztirli so. Tam neki za nekimi tableti se grejo, namesto da bi zdravili z besedo. Tako kot so prve pacijentke, Ana O, Berta Poppenheim, je rekla, gospod doktor, mi ven meni najbolj pomagate, ker zdravite z besedo. Ker mi pomagate, talking cure je rekla, pa je bila nemška. Ampak ne Freudu, torej, bila je Avstrijka, Breuer je to govorila menda v Berlinu, talking cure je beseda, zdravljenje z besedo. Ana O je to rekla, Berta Poppenheim. Ne, to je bila od Jozefa Breuerja prva pacijenta 1881. leta. Freud je pa to o študiji histeriji skupaj z Breuerjem 1895 sta skup to napisali in se je tam malo razpisal tej Ani Ok, ki jo je Breuer zdravil z besedo in takrat se je temu rekel katarzična metoda. Ne. Predhodila je psihoanalizi, zdaj ta Breuer ni vedel, kaj je to transfer, to je pa čustvovanje v psihoterapiji in glej ga, šventa je še nažgal na parket. Tukaj je bila zaljubljena, ne, in ona tam na ves glas se noseča s svojim psihoterapeutom. Ja, transfer je neko čustvovanje, ki se zgodi v psihoterapevtskem procesu, pa tudi v športu, ne, in ko jaz to v športu govorim, to nočejo slišati, ne, posebej tam alpsko smučanje, masi to, kada predavam na smučarski zvezi, kar beživam. Ne, kad povem, da niso zdaj treneri toliko slabi, ampak banjo ni upo nažgat, ti si jo pa. Ne, in se zgodi transfer, ne, to mislijo, da ima toliko znanja, nima znanje, ampak čustvovanje se zgodi. Ne, naši pa vsi ljudni, pride Italijanje, nežge, pa jo tere možgano, zmagala boš. In ni zmaga,
ker ima oprane možgane z zmagovalno miselnostjo. To je vse Freud, recimo. Temu se reče transfer, o katerem bom še pozneje govoril, ker se dogaja tudi na delovnem mestu. Ne? Jaz sem bil direktor, za moja tajnica je bila pa moja sošolka, ne? Je bila ko mama, mi je zmrlit odnašala. Potem so bile pa tudi one praktikantke, študentka, ki smo imela dekolte do popka Joške Korajske Buče. Sem kar stran gledal, ki je prišla. Ne, pa vikala se bova, ti do postele ni daleč. Sem se fejstil, zato ker sem vedel, zakaj se gre. Ampak te stvari, jaz sem imel tudi coaching po teh firmah. Pridem do direktorja, vse pod kontrolo. V noč mu ni štimal. Sem rekel, le, čem jaz pošlihtati s tem buildingom pa tole coachingom to vašo delovno skupino, ne, moram vedeti, kuk ima kjer dolgiga, mislim, tega, ne, kuk na koncu meseca dobi. A to je pa ne smemo govoriti, jaz sem rekel, pa ti pa ne morem pomagati. Sem rekel, se kaj dolj davate med sabo. Sem rekel, a ti, stlega budala, a ti kako privaš tam? Je rekel, ja, čistilko. O, si zmešan, ne to dela znotraj kolektiva. Ja, takole to, če računaš, da moraš narediti proizvod, ki bo šel v vesolje, ne, v tej firmi je ta proizvod šel v vesolje, pa ni bilo tu Devesoft, no, ker mislil, ki tudi za nas odela, je bilo nekje drugje. Jure Knez je moj prijatelj, bivši bolj. Nekje drugje je bilo, ta direktor je že umrl. Ko bi rekel, Božja kazen. V glavnem čistilko je zvečer nadore, ne, sem rekel, ne, ta prepovedana znanja jaz ne morem na tak način tale vsem vam povedati, ampak ko prijem kako firmo, tam mobbing med dvem, sem rekel, dej slike, kakve so, ena lepša kot druga, obe dve ločene, ena mobbingira šefico svojo, in on ni vedel zakaj, sem rekel, iste fokače imajo, kako veš, sem rekel, kurps, jaz strokovnjak za žensko željo. Je rekel, res imajo, se rekel, dej ti tule pošlihti, ne, pa ne bojo se mobbingirane, pa dej jih narazen, ne. Mislim, ženski mobbing to od glava peče, tu moški nima taka fantazije. Kako, je prišla pa je s škarjam mobbingirat in pa ni mogla, pa je pa odrezala, cuf, pa je štengo noter, zdaj pa ni več lepa, ne. Mislim, tudi moški mu nikoli ne bi prišel, on mu daš, ne gubc ga spečeš, to je to, ne, mislim, če sta žele, ne. Ne moš pa ti ženske to med sabo v podjetništvu ali pa v firmah, ni da ni. Ali pa v športu, tam alpsko smučenje, ko sem to vse doživljal tam. Sem še z Ilko delal, ne, sem poznal celo zgodbo od vseh. Bad Kleinkirchheim, sem rekel, ko pa je ta dec v moški kategoriji? Edith Mikloš. Sem rekel, ko pa je ta? To je pa njegova punca, njena punca, ne. V ženi ne bila. Ali pa Anja Persson, recimo, decina, ima posvojeno otroke, ne, mislim, je lezbika. Sem rekel, se je to, Ilka, si ti tudi? Ne. Ok, moram vedeti, ne, se lezbike so zelo prikladne za te falične športe, ne. Tudi pretepanje, ne, je to, sem normalna ženska, sem nekaj tako pretepala, ne, pa pride tale vaša Trstenjakova, pa ni prišel tale šrot, pa se jezila. Ja, ni isto, ženski pa moški šport ni isto. Moški, ko zmaga, ima privilegij v ženski želji, ne? Podjetniki tudi. Če imaš ti dosti znarja, zajakuliraš kaj po babah, tu bo vse ti bo joške nastavljala, ne? Ženska, ko bo tam ima veliko znarja, bežiš stran od hudiča. Nima nemočnosti. Mislim, sorry. Ženska, ko nima nemočnosti, se sploh ne mora naučiti. Da je pa še tam neka uspešna, mislim, pridah men, imela je 5000 evrov plače, prijatelji so 38 let stara, jaz sem zastopil, da je 28, ko je dobro zgledala, ne. Avto je imela za 50.000 evrov. Uspešna, sem ni bila podjetnica, tam v eni firmi je bila visoko, plače, ne vem, 5000 evrov, magistra, doktorica. Vsi, ki nimate deca, ne, jaz se zato so me pa vam poslali. Ben me ne mara, ja kje vas bo maro, če nimate nemočnosti. Recimo nemočna ženska, da jo pahne v dolžniški odnos, ne, da je zekolirati znar, tri večerje, pa se zgodi erotični ovinek, pa jo pa treba nažgati, ona pa z veseljem. To, ja, bolis, vete to, pa jaz sem tisoč teh zgod, ko pridejo k meni, ja ne mi lagati, dajte mi povedati vse, ker, ne, če čtete, bom jaz svojo pamet dal vam, da note na koncu na psihijatriji, pa na antidepresivih. Sem rekel, povejte mi vse, gdaj ste pa seksalne zadnje, na 3 leta že ne, uff,
Imate tega hlapce, vna vibrator, pa to imam. Kot da te pa fantazijo močnega moškega. Ja, ja, močnega moškega, ona pa ne močna. Pa pa pride v kariero, je pa pol hodiča v karijer. Pa se pa tu tepe. Ne, pride ena hmenu, vsa falična, se nekako pa v seksu se čuti takaj premagano, tam moški mora rin tako zmešan. Ne, to je ženski načelo malušen. Jaz se pa čutim, kot da me tam premaguje. O, ma, to imate trojanskega hrošča, no to bijo so. Ne, mislim, ženska ne more, tam ti porivaš ko zmešan, ona se pa čuti, da jo premaguješ. Ko v Ultimate Fightu. Skratka, mislim, zdaj sem pa začel, ne. Tam pa tam kaj preberte, tole je Simon Brezovar, to je ena najboljših knjig, ki sem jih jaz prebral od psihiatra oziroma od uradne psihostroke. Tole je o meni osebnostni motnji, o osebnostnih motnjah je napisal knjigo takrat, ko je stolo, smo ga skup na sejmu, ok, tu je zdaj bestseller bil že takrat, on je pa tudi nekaj knjig, jaz sem kupil tisto knjigo, tele knjig sem pa 300 prodal. Se Domen Savič je pa prišel z ono falango anarhistov, to so me policaji mogli brant, ne. Prvi spol, da note misli, ženske ste prvi spol, to ni knjiga o moških. Ženske ste prvi spol, ne pozab, zato ker je mama prvi spol. Mi ne moramo brez mame pa brez ženske. Tako da moški smo tam, neki, ženska nam pa po glavo obrača. In nas v mezincu šeta sem pa tja. Skratka, tudi psihiatri, vsi vedo, da je Freud večen za vse večne čase. Genij, epistemološki prelom. To pomeni, da tako kot je Darwin zaznamoval percepcijo človeštva, ne, zopice smo, ne, sej ne vemo, če smo zopice, konec je bo nezemeljska civilizacija naredila, ampak to, ko je Darwin naredil epistemološkega preloma, se pravi spoznavno polje je predstavil v novo dimenzijo, ne, ali pa Kopernik, ni zdaj zemlja središče vesolja, ampak je sonce, ok, vemo, da ni zdaj niti sonce, ne, da je tu galaksija pa milijon zvezd, ki so sonce, ampak zemlja kroži okrog sonca, ne, da je sonce kroži okrog zemlje, to je ta epistemološki prelom v astronomiji. Freud je pa rekel, zavest, dejte to za psom vršt. Nezavedno je ključno, nezavedno. Nezavedno je seksualno, že otrok je seksualen, ne, zavest ne ve, kaj nezavedno misli. Ne, človek je subjekt, kar pomeni, da je dvakrat slep. Svobodne volje nima. Svobodna volja je iluzija, obvladuje, determinira nas nezavedno. Tam so potlačitve, agresivnost, tegoni, seksualnost, pohota. Nezavedno je ključno. Zavest je sam iluzija. Ne? Sej, ok, troslonost človekove duševnosti je na tak način zgrajena. Ne? Se pravi, Titanik je nasedel tam, ki je stran od ledene gore šel. Ampak bistvo tega psihe pa ledene gore je, da je vse pod vodo. Ključna in največja stvar človeške psihe je nezavedno, potlačeno, izrinjeno, goni, perverznost, pohota, libido je jedrska energija, to ni nek hormon, to je samo abstraktni pojem za energetske procese, ki potekajo po psihi, so pa v domeni onega, oziroma ida, se reče angliško. Tale super ego je preveč markantno narisan, to je Nadja, zvest, ki peče. To je tisto, kar jaz trdim, pa te feministke nimajo to krade, ne, da imamo moški močnejšo moralno razsojanje kot ženske. Ne, ženske ste bolj sočutne in zaradi sočutja imate adute, zaradi sočutja se 4.200.000 zbrali za tistega Krisa, ne, ker ste doktor Beljak, ste tistega videli, zdaj pa ta pa ne, dajmo zbrati in smo zbrali, vsi fokači so ejakulirali tnar od vsake in ona je vsa sočutna, to je takoj 4.200.000 bilo zbranih. Ne, jaz se pa v tistem trenutku, ali pa še kak moški vprašal, ne, ali ta Kris sam eden, ne, 10 jih je, ko pa ostalih 9, samo za enega, ki so delali reklamo in dubu, se pravi, denar za to operacijo, 9 ostalih Krisov, ne, pa ni dobilo. Jaz se vprašal, ali je to pravično? Ne, ženska se pa o tej pravičnosti ne vpraša na tak način. Ampak ženska svoje moralno razsojanje gradi na sočutju. Zato, ker deklica, kot že kastrirana se reče v psihoanalizi, ne, nima lulčka, ne, ko še včest
No in se pa sekira, ne? Moški se sekira, ljudom bomo zdaj to odrezal, ne? In ima kastracijsko bojazen, zaradi kastracijske bojazni moški razvije moralno razsojanje, moralni čut bolj konsistent kot, in to so vse dokazali, Lorenz Kohlberg je s testi dokazal, da je kvaliteta moralnega razsojanja pri moških močnejša, bolj konsistentna, ampak samo 20% moških ima to postkonvencionalno moralno razsojanje. Ko med lušen pa prav, zbereš prav, ne pa lušen. Imaš red ženo, ko mrzo fižol s čebulo. Posle ti pa nastavljalka Joške Makorajske buče, pa ženo imaš, pa tri otroke, pa red jo imaš, ne, ko mrzo fižol. Sam seks tolo, seks bombo je pa ko noč pa dan, ne, tolo pa ne jetne heroin. Ne, pa bi ti pustil, da ti en, rekel, s fin fum cvajcik babo nekje. Ne psiš, ne, sveš, da... Ja, pa ne stori drugemu tistega, kar ne želiš, da drugi stori tebi, ne? Pa fjakarski konj, da je zdaj stran glej, neče gledat, ne? In če imaš moralno razsodnost, ne, se oškja po, ne vem, vse ko skladam, da pa šel stran. Če si imel fotra, moš li enkrat, jesem, stranci, na kurbe, kjav, andjamo gor, v Beljak, je rekel, mat, ni imel sto, veš, kakaj so bilo, 200 jih je bilo nagel vse. Ena lepško druga. In, trzno mi ni. Pa sem rekel, biš fotor čestitati, reč. Fotor, car si. Mislim, porazil si me v odipalni fazi, tuk me je vest pekla, da mi tudi trzno ni, ne. Ja sem rekel, tu je pravilno si razrešil odipov kompleks, ne. To je vse Freud, ne. To je vse Freud, o tem se ne sme nič govoriti. Tole se Freudovi koncepti, malo si jih pogledajte, ne. Na podjetništvo je mrsikaj vezan. Ok, lejte, zato ta topiko nadjas, jaz, ono, ali pa nezavedno, predzavestno, zavesto ste v srednji šoli ste se učili, ne? Froda smo se vsi učili. Jaz sem v srednji šoli bil tako dober, da na maturi sem že takoj 5 dobil. Tu na psihologinje sem je kar bala. In potem sem dobil vprašanje, kdo je hipnotiziral, ne, med drugim. Odgovor je pa ona, Freud. Tega nisem vedel, mislim, nisem vedel. Jaz sem vedel, da Freud ni hipnotiziral, bil je pa Šarkojo v Parizu, ne, se je naučil, ampak pa imel nesugestibilne neke prve pacijente in mu hipnoza ni šla. In Freud sploh ni delal s hipnozo toliko. In tam v knjigah pa piše, Freud je tudi delal s hipnozo. Malo se je matral, ni pa hipnotiziral. In ta profesorca z psihologije na maturi me to vprašala. Vsi, ko pismo Šarko, ne, mesmerizem, ne, Freud. O, se rekel, nema zdaj bavati, nek Freud nikaj ni znal. Tako da se me kar bala tista psihologija, ker sem že takrat več vedel, kot tisti psihologi. Psihologijo naredite, ne, če obkrožite, Freud je zastarel, pa naredite spit na psihologiji. Jaz sem pa default, ne, z fakultete za kurčenje. Iz psihoanalize motivacije sem magistriral na psihologiji, pa iz sociologije kulture na filofaksu, 2 podiplomca, 3. Magisterij psihoanaliza vsakdanjega življenja, z antropologijo vsakdanjega življenja, sem se podrekel. Moj mentor je bil gej in je hotel, da spremenim teorije. Ne bom, pa ne doktoriral. Se rekel, ne rabim biti doktor Roman, mene je mama rada imela, pa za fotra sem bil car. Ego imam ko vesolje, ko rabim biti doktor Roman. Ne, boš v tujini, kao bom v tujini, upravičil se bote, tam ima on toplak, sem ima, da upravičil ima zdaj to Alma Mater Europea pa ISH. Inštitucija, 2-1 je bilo to, si me bo upravičila. Ko bom jaz dvojni magister sem, ko sem pa še doktor. Ne rabim jaz tega, ker me je mama imela rada in imam ego ko vesolje. Zato tudi upam govoriti mrskej. Pa sem cenzuriran. Zdaj od Gloria Kotnik ni jih, ne more, nič ne sme povedati. O tem, da sem se z njo pogovarjal, pa skratka, Wikipedijo mi lažirajo, ampak če sem tukaj, če ste se upali, evo. Odipo kompleks, stebrni kamer. Psihoanalize in duševnosti nasploh. Odipov kompleks je ključen za to, da ima moški testosteronsko moč, da si upate zdaj tam jajca dati na klado, pa vam s puharjem točejo gor, vi pa še kar rinete. Ker vete, da morate, ne vem, spomnim se, Tone Turnšek je bil, to je nek tamle, kaj že, Laško, je bil direktor. So kao sprašvali, pa ena Cvetana iz Fruktala, direktor, zdaj gor na Kumu smo, nek poslovni že, jaz sem pa najboljše neke eseje, tako anonimno napisal, sem da tudi povabljen. A bo kdo kaj zdaj povprašal te Cvetano, Fruktal direktorce, pa Turnšek, Laško, pivovarna.
Sem rekel, dajte vi povedati, a ste vi res tuk dober, ali imate kaj razvojnih inženirjev, teh prepotentnih petelinov, ki se tam kurčijo v proizvodnem procesu, pa aj, rekel, jaz nisem nič, ona ženska, tak, to imamo mi, te razvojne inženirje, to mladi petelinike, ki rekajo, to kluvajo, to terje, to srome sožrejo, toliko so popadljivi, ne? A popadljivi so. Ko pa ženske, a te niso tuk, itak da niso tuk, ne, če ni testosterona, če nima rinjajočih genitalij, mi pa rinjamo ko bolj žel, če imaš rinjajoče genitalije. Ženska pa pasivno sprejmajoča, pasivna je rekel Freud, ne, moški pa aktivn. Se rekel, se pravi je to zdaj, ja, to so ta, ne, sam poteze malih, ne, to vse mladi, te, to so popadljivi, to, ne, se rekel, itak da so, ne, se rekel, ko pa, tak, da bi bil pa kjer obogljiv, da bi moj krotek kot taka očka, a dejte, to je mišljeni posel, to je skregan, error, dobiš onega, ki je prodorn, ne, ko ti naredi 100 tisoč evrov dobička, kje bo ta ovca? A sem rekel, dejte še enkrat povedati, ker če to jaz povem, to me vsi tam zapijejo šišata. In je potem rekel, ne, mi imamo te mlade, prepotentne mladce, ne, ki kirikajo, mislim, ne kako daj se, ki kirikajo, ne, in v tem poslu hudiču rep spuljo. Seveda moški to naredi, ženska, kje bo ženska, to hudiču rep spulja. Ona se tam nastavi, da je lepa, da pride un petelin, ne, in da bo za njo nekaj naredil, zato ker je oče celo otroštvo z njo bil tisti prvi bog, gospodar, ki je odnašal, ne. Mali un odjep je pa čakal, kako bi fotro vrat zavil, ker mu mamico krade, lopov, ne, pa z njo spi. Pa točno vem, ko počne z njo, jaz pa tam z medvedkom. Ta poraz se mora narediti malemu Edipu, se mora narediti zato, da razvije testosteronsko, da pol v poslu rastura, pa da je v športu zmagovalec. Ne, ok, to so te, ne morete se poslovati tekmovalnost, lejte, brez normalnega Edipa, tam da je fotar nekaj naredil z vami. Ok, vam še nekaj povem. Izjemno prodorni so tudi oni petelinčki, pol poratajo, ne vem ko, pavijani ali pavji, pa fotra ni bilo. Ta pa še moralne razsodnosti nima, ker ni razrešil Edipov kompleks, ne. Prosto po Prešernu ali pa po Freudu bi se rekli, ne, psihopat ta prav. Ta rastura v biznisu nima nobene vesti, ne. Običajno moški imamo še vest, ki peče, ne goljufamo, ok, temu malo moš podmazati, ne, če češ ti zasluž, pa firmo 20 ljudem plačo, ga moš podmazati, ker ko daješ na vago, kaj je bolj moralno prav, je raje mu dam 5000 evrov, da dobim milijonski posel. In če dobim milijonski posel, ima 20 ljudi službo, ne, če ne imel firma crkla. In pa ko tehtaš, je bolj moralno prav, da tega koruptivno podkupiš, v posel dobiš posel, to je Rudis, Rudis je bilo tole, ta naš Rudis. Ko ćemo mi narediti? Se neko en par kurb morate tam dobiti, da kje boš to s kurbom? Ja sem rekel, tako so olimpijske igre v Lillehammerju dobili. Mislim, to vi ne vete, kako to laufa, ne? A cel olimpijske komiteje, one kurbice so dobili, so vse to nad heroinu žilo deva, ne? S tem mladim babam, još kaj take. Reš, to dobiš v roke, si v dolžniškem odnosu. Kje boš pol glasoval za Vancouver, če je Lillehammer te prvo, ne, če je Uniso nas zalagali z užitki, si v dolžniškem odnosu. Itak, dolžniški odnos je stvar analne faze. Mali sralec so serije mamici, v kahlico ti zdrek, unega ima parada. Ta dolžniški odnos je ključen, ne, da ti daš poslovno darilo, ne, in pa čakaš, ne, drago poslovno darilo, ni korupcija, ampak on je dolžen, ne, pa ko priješ tam nek biznis sklepak, če smo dal tako darila, veš, da ja, bomo sodelovali. Analna faza je to po Freudu, ne? Če kre kaj njim. Vse v redu. Lejte, mislim, zdaj sem dal bolj mile, ne moram dan. Anatomija genitalije je usoda. Se pravi, moški smo aktivni, ne? Ženske so, ste pasivne. Zato, ker je diktat genitalij tak, anatomija je usoda, je napisal Freud spis, tam okolo leta 24-25. Pa spis ženskost, ki je definiral razlike med spoloma, še leta 1932. Ne? Se pravi, pet let, šest let pred smrti, 39 ga je umrl. Ne? Ženska seksualnost, to je dark side of the moon. Ne? What does woman want? Ko moški hoče, točno se ve, ne? Rupno bi red, ne? Ker bo pa bo.
ženska, kaj, ne, pa ugotovi, da se ženska sploh ne želi tisto, kar reče, da se želi. En ženska ne v tem misli, da se kaj tega moškega želite. Strogo teoretsko po Freudu, ne, zdaj vam sam novico prinašam, si želi ženska organ, ki njena telesu manjka, slučajno ga ima pa moški, ne, če ga česti brez, šetaj dalje, ne. Organ, ki njena telesu manjka, si ženska nezavedno želi. Zato, da zapusti prvi objekt želje, mamico, in gre na očeta, ker ima penis, zato gre deklica pri 3 letih in mora tam oče biti, ne stric, pa dedek, pa ne vem kjer, oči. Tam mora biti biološki oče. Zato, da ustvari paradigmo, kjer bo, nimam lučka, sem pa toliko lepša, očka pogledaj, kako sem lepa. In očka mora, ti si moja princeska, ta paradigma se mora narediti, zato da punce ne bo anorektična pol. Da ne bo bruhala, pa moje telo ni lep, ker ni fotar dal priznanja, ker ga ni bilo. Ali je bil pa kreten, ne, ker ni znal hčerki ustoličiti, lepa si. Vama pa 0,5 kila preveč, pa je že 4 dni na diet. Skratka, anatomija determinira dva tipa psihe. Dva tipa možatost pri moškemu, ne, ker je dajajoč, moški mora zejakulirati tih 1500 evrov, ki je v pasivno žensko dinamico. Ne, ti imaš pa 50 evrov tam v žep. Vse ostalo mora ženska dobiti. Ne? O ne, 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 to te seljači ne, tako ne vejo, za ko se vrejo. Mi imamo pa deljen denar. Ej, lega, vse kar imaš, če nimaš, ledvico prodej. Pred pogledaj, ko delajo Pakistan pa Indija. Če moški nima denarja, prodaj ledvico. Ker ima de, ženska tam nič ne prodaja ledvice. Ker ima pasivne genitalije, moški mora pa dati, mora sistem moškemu omogočiti, da daje. Ampak ne onem libidinalnim terapeutkam za dušo in telo, ne, ljubicam, ampak žen mora, oni, ki mu dva otroka rodi, oni mora dati denar. Ne. To je osnovna paradigma, ki diktira anatomija genitalij. So pa te tri znamenite faze in tudi karakteri trije, mislim, oralni karakter, analni karakter, falični karakter. In so te tri znamenite faze. Vsaka od teh faz vpliva na razvoj ideje o podjetništvu. Glih te dni sem imel enega, ko hod hmen, je rekel, jaz sem skus občutek, imam super poslovno idejo, vse naredim. Jaz rekel, in potem pa pride finalizacija, dobim proizvod, ko pa sam še distribucijo, mrak na oči. In ker vem, kakaj je bila primarna družina, ja, če vas je pa fotar jebil glavo skozi cel življenje. Graja, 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 mama pa tudi. Ne? In tata mamica, lej, kak, ne, znam, fotar, kak car sem. In nista dobil, ni dobil otrok priznanje od staršev, da je car, zdaj se matra, naredi idejo totalno, pa finalizirati, da še evrčke dobil, tam ga pa zvije. Od kje to jaz imam? Ja, fotar te je grajil. Mama te ni pohvalila, jaz pa ta car tudi takrat, ker nisem, ne, ker za mamo sem bil božanstvo, za fotra pa car, ne, tudi če nisem doktor, sem sam sebi všeč, ker sem iz primarne družine dobil popotnico, ali pa en pridah men poslovnež pa reče, jaz skozi napačne poslovne ideje, vlečem napačne poteze, zdaj pa je bil lokalec, pa sem jaz spoznal, kako je bilo to z mamo, ne, skozi ga igrajala. Sem rekel, tvoje poslovne poteze so zelo v redu, ampak tvoj občutek, da si naredil napačno potezo, se napaja z maminih dram, ki jih je delala, spet si narobe naredil. Ne? Tam je nekaj zmagal, premalj razlike je bilo do druzga, bolj bi mogel, skozi ga je jebala v glavo. In tam ima skozi, da je občutek, da ni dober, pa da njegova poteza poslovna ni ta prava. Ej, človek Božji, občutek imaš tle. Mama ti to učrkja, ne, ali pa fotar, veliki drugi bi rekel Lacan. Spodletel občutek je razvil, poslovno je pa čist normalen. Občutki, ki ga spodikajo, so pa iz nezavednega, iz primarne družine. Ok, mimo tega, da imaš tudi tečno babo, ki bi je rada, ne. Pa ženska ni toliko pomembna, če te malo pograja, če nisi toliko zaslužil, kakor bi mogel. Vsej se trudiš. Ne moreš pa ti, ne vem, ljubici zdelati, ne vem, nov avto kup, pa rečeš, da je črn kruh je dober, ni treba, da je bel. Pa si ti pokvarjen, pa te fotar ni pravilno porazil v času razvoja Oedipovega kompleksa, ki je v falični fazi se zgodi. Tam mora mali, ko bi rekel tale Oedip, biti poražen strani očeta. Očka pa mamica morata skup spati, ne, pridejo pa te emancipiranke, ločena sem, sam je bila napaka, te malega ne moram več rajdati. Jaz sem rekel, vse sem vam povedal, ste se ločevali, ne se loči.
Ne, pri petih letih je bilo super, spala z njim, potem je smrdel pa smrčal temu kabinetu. E, gledajte, ta malo bo impotentno, če bote to delali. Foter mora z mamico spati. Ta malo mora biti porađen zato, da razvije testosteronskost, na katerem bo poslovno karijero pol delo, pa moralno razsodnost. Ne. Če otrok nima fotra, da bi ga ured spravil, ne, tudi vzgojne klofute mora biti dovoljene. To sem šel v državni zbor, ne posvojitve. Foter mora svojega sina ured spraviti, sem šel 20 v državni zbor. Ne se zabavati, sem rekel politiki, ne se heca, 9. člen vzgojne klofute, sin mora svojega sina ured spraviti in sin se ga mora bati. Ne more biti foter v očeh sina simbolno kastriran, ker ga ne spoštuje. In potem ne more razviti ne testosteronskosti, ne moralne razsodnosti, ki je ključna, da vi te prave poteze vlečete v biznisu. Ok, to je ta odzip, ne, ki ne sme premagati fotra. Mamice, mlade, ne spati svojim sinom. On mora tam v svoje postelji bi spati, tam pa tam pride, pa tako naprej. V mojem podcastu je to malo več, no, če vas te teme zanimajo. Ne. Zato, ker razsodna moč, ko jo morate vi imeti, da prave, da vidiš šahovsko partijo, problemski šah, aha, skakar C4, umbo laufer je dal, jaz pa stopam. Potem pa mrzl, ne. Vi pa gledate, on stran pogleda, vi pa škisa gor. Ne, pa tu ste bolj ta stok, ne. Normalen človek vede, poteze so po pravilih igre. Ne, po, lahko te malo, ne, ampak poteze možete prave dati. Ne, raskirati figuro, raskirati jo, ne, se prav ga daš, pa ti ga lahko odreže. Ženske tukaj, ne, tu nima tuk tega testosterona. Tudi želja po denarju na tak način nima. Ona ima želja po denarju, da ga afinitetom tako. Tudi dokumentarne oddaje so bile snemane. Ženska, ki je imela enega prisklednika, mu je dajala denar, zato da jo za 8. marec kupu darilo, ker drugače ni nič. Ne. Njemu je denar dajala, ne. Pa lega, človek božji, peš delati. Kdor ne dela, star slovenski pregovor, na odru to si upam povedati, ampak zdaj bom pa tudi razkiril. Star slovenski pregovor se glasi, kdor ne dela, naj si ga drka. Velja pa za moškega. Moški mora imeti denar, ki so njegove genitalije dajajoče. Zato, recimo, poslovno biti moški, to je jeba še pa še. Ženska se malo blotno naredi, malo se pohihita, okej. Okay. Ne vem, v tele knjigi, seksualna ostrežljivost v karieri, ne, to šiozios, ne, direktorca je bila tam, ne, sorry, tam je ena bila lepa kulitar, bi rekel pijanc, ne, in pa sem rekel, ej, lahko jaz vprašam, kako vas pa glih vaš direktor šel v penzijo, kako je pa glih vas za direktorco zbral, ja ne vem, pa sem rekel, jaz vem, samo tega ne upate vi povedati, kako, ne, na kolene ste šli pa šilce sperme, sperme parket. Pa je pa kar farbala, sorry, ampak lejte, to je realnost, če ne vete. Tako si une farmaceutke zrihtala, ne, tega je poslo ogromno, ne, tukaj ne, vi ste izjeno, ampak načelo. Sorry, denote mi smo pa tako slabi, ne. Ne, ona, kako si pa ti prišla, se je pa glupa ko kura. Mislim, ne, ko kura brez glave je bila na faksu. Zdaj pa kar pomočita direktorca. Ja, pete gleda, kak sex life ima, doma ga nima, foter, mislim, ja, od dela tist, ne, od dela. Na kolenih ali pa buhaj, ali pa na hrtu. Skratka, malo si prebirite to, ne. Se pravi, v podjetništvu je testosteron, ne, ženske tukaj, če ste same, to trpite ko hudič na križu. Ampak se znajdete, ne, ker vi se malo tem nemočno naredite, ja on upa, da bo mu dala, ne, ker nekrat podjetnik prišel k meni. Si rekel, koga pa je, rekel, čist zjevan, COVID me je, kriza, tu ni da ni, pa še ena, mi je dolžna 5000, mark pa mi zdaj ne da. Si rekel, ja, aha, sem rekel, ste kalkulirali, se pravijo spravno dolžniški odnos, pa sem jo že odložila, ne, dobra mrha, in zdaj mi ni dala. A sem rekel, drkite se ga še naprej. Ja, jo bom tožil. Ne, to pa ne. Sem rekel, to pa ne. Ja, kako mislite, lejte, vi ste upali, če ženska reče, da ste vi tak car, da se da dojzna z vami, potem je okej, okay, če pa se ne daje, pa ne moš izseljevati, pa ti bo dala izpadeš. Upaš lahko. In ženska se ji poklopijo par stvari, ne,
par tudi ne, ampak ženske krmarijo v tem biznisu na čist svoj način. Ne. Razlike med spoloma obstajajo, če bi vsa dejstva šla v eter, to bi se režajo štirni skupaj. Ko se moški morate delati, pa kaj ženska s kakimi triki, to ona lahko. Ne. Pridem, pilem, jaz mislim, sred noči, ni žive duše, prehitste palave. Plačam, kožuti, vse, kar sem zaslužil. Ne, pa sem pa enkrat eno, spodn plačil. Je rekel, čak malo, si odprla dva gumba, kaj je fantič, ne? Pa še tako je bila, kot bila po mame. Ne? Je kar jeca začel, je rekla, jaz smrto naredim, koli ne plačam. Sam malo milo pogledam, joške dam ven, naprej. Ne? Tako, mi je pa ti ga odreže z jajci vred, ne? Kaj ti si prhit perlo, ne? Jaz sem šel, me policajka ostavila, sred noči uleti. O, sem rekel, vi, zaslužil sem na odru, ne vem, 1000 evrov. Sem rekel, kurc, zdaj mu stran zabrisal. Sem rekel, vi, gospa policajka, vi lahko meni sam stripti zaplešete. Kotec, vi zdaj ga meni, sem plačil 500 evrov kožuti. Takoj, pa sem takoj plačil 250 evrov, in pa pa jaz kličem, uletijo, komandirja. Sem rekel, poslušajte, ne se zajebavati z neznovčnimi vozniki. Sred noči grete vi zasedo narediti, jaz sem dal pa oler že v hotiču, pa piči miško, ne, malo prišparil in je 62, kaj v tist krožišče uleti prpelem. Hop, v 11. zvečer nedelja ali sobota, sem glavno po eni predstavi. In pa je policajka začela tam. Sem rekel, zdaj tole me ne bote zajebavali, ne, sem se kar ulegel na tle. Bomo polje poklical, sem rekel, pokličte polje, pa reče, da je vodeb. Pa tu se njega očima. Pa pa kliče v Trbole. Rekel, mojega prijatelja, dajte ga pstit premjerno, to je tukaj v redu človek. Ja, jo ponižuje. Drug dan, sej, pa sem še eno uro ležel, sem mislil, da mu Savo skočil. Pa kličejo, jaz kličem, uletijo. Razpis, da jim tem vse povem, ne, pol odložim, so me nazaj poklicali. So še enkrat vse povedal, kurva, so me snemali. Sem še 500 evrov še enkrat plačal. Sem šel na sodišče, sem rekel, paradigma človeške psihe je taka, da se more ženska uživa, ko moškemu stripti zapleše. Ne. Poglej mi, kako sem lepa, veš, vidiš, lepa baba se ti zasukne. Ne. Ona pa uživa, ker ti tako uživaš. Ne. Sem rekel, striptis, to ženska uživa. So sodniku razlagam, tam onam. Ona, ki je tipkala, to se je kar ležat začel. Mislim, sem rekel, jaz ga lahko to dom na Harvard predavat. Tu je pa samo zdaj, usoda je hotela, da je tu preskočil. Ne, okej, to je zdaj malo raztegnil, se je v resnici ni taka. Ampak suma borke nimajo nič, če sploh obstajajo, če ni tu fototrika, ko. Suma borke nimajo nič, se zgledujejo po moških. Suma borci, tam imajo pa najlepši geše. Tudi, da ti sumo borc, to imaš harem geš, če krčeš, največ narja. Ker imajo faličnost. Se pravi, falus je simbol moškega spolnega organa in večjost, mišice, denar, pamet, to je vse simbol falusa, simbol moškega spolnega organa. Zato je izraz kurčenje te prav. Moški se v življenju kurčimo zato, da nas babe opazite. Pa da se pol pasivno to klepe, ne, da pol mi... nadaljujemo, ženske pa paše, pa pa reče ti, ja, ti, vi pa bežte, a si v redu sin, no, ti boš moj, tist, oplojevalec, oče mojih otrok, ali pa sam, deva si malo pokrajša tole življenje, ali ko, kratek čas, ne. Zdaj pa ta kultura nam je zjebala percepcije spolov, diktat genitalije, to je čist zdaj, to smo zdaj, ne vem, ko smo, no, simbolno kastrirani, ne, smo, pa niso pesticidi krivi, ko Boštjan in Zupančič, pesticidi. Boštjan, kaki pesticidi? Pa tukaj ste močni v psihoanalizi. Nasedate teorijam zarote. Niso pesticidi krivi. Kriv je feminizem oziroma enačenje spolov. In se ne upošteva diktata genitalije, ki je taka kršnje, ko otrok to vidi, misli anatomija genitalije in potem razrešuje videno deklica na svoj način, se pravi nimam organa, sem pa toliko lepša. Očka, pogledaj, kako sem lepa, ne. Očka mora pa reči, ja, lepa si, ne. Če tega fota ne naredi, ona bo anorektična, pa bo pa skozi hujšo, bo kus dahava, pomisla, da je debela.
Ne? In potem ta uspešne poslovne ženske, zdaj ne govorim na pamet, hodijo k meni. Ne? Ja, vse ima, nima nemočnosti in potem pa ima polne prisklednike 10 let mlajše. Ne? Seks je v redu, samo to ne morem imeti v družino, ker tu je kot en tak otrok. Ne? Seksa pa dober, super, ja, ampak ne moreš ti imeti otroka tam, pa boš imela 2 otroka, boš imela kar ne enkrat 3 otroke, ker ta 10 let mlajši se sploh ne oznajdu. Če gre na starejšo žensko, ki ima veliko denarja. Ne, to mu ima virus v biosu noter, to trojanskega konja ima. Nekdo, ki pristane na to, da mu ženska tam financira vse. Pa pride en hmen, mi je žena avto kupila, sam skoč škripa neki, ne, ampak serviser ne najde. Se rekel, ej, gospod, nič ne škripa, škripa vam not v buč, da banca vam avto kupa, je to normalno? Ni normalno, sam si kupite falus, če ga nimate, pa peš hodite. A pa pride en tip, nimam ženske, kup pa zaslužite nič, a drkite se ga še naprej. Pa sem rekel, ma nimate, ja, kje imate pa avto? Nimam, se ne rabim za... Ja, ko je, už na bicikli nažgal? Fuj se butast, ne? Sploh ne ve, za ko se gre. Sorry, vam govorim tako, da te malo veli, da stvari so drugačne, kakor se zdaj uradno učite. Ne? Mislim, ok, tole je res, ne? Rekla, če bi jaz tole prej prebrala, mislim, tudi diplomirala ne bi. Ker zdaj nimam neč od neča v družini. Ženska je pomirjena, če ima normalnega oplevalca, očeta mojih otrok, srečne otroke, pa dedec poskrbi za mene. Ne, da moram jaz tuktati, da bom imela jutri za kruh ali bom bencin tankala. Moški mora to narediti, zato ker se oddajajoče genitalije moške. Ne zato, ker je mačistična kultura to naredila. Zato, ker je psiha se formatira v kastracijski fazi, v odipalni falični fazi se zgodi ta fenomen kastracije. Ne, in se potem, malo si preberte, ne, to sem predal 2009, takrat, ko sem se še smel. To sem imel na mesec 3 intervjuje za ono. Zdaj je klauzula, vode pa se ne sme več poslušati. Zato, ker sem 2 družinska zakonika sesul s tolo knjigo. Ne, pa levičar sem. Ne, pa tak prvi spol o ženskah proti feminizmu. Ne. Ampak to so te žalostne zgodbe. Simbolno kastrirani vodovodar, una sok je neka profesorca. Ja, una ima 2000 evrov plače, ta pa se ni šef, nima SP, on neki pipeska bdeva, ko pa vem, ne. Pa on mu da na minimalca, 800 evrov. Pa je pa treba na počitnice, baba vse plača. Ti pa nisi, boš pa doma. Pa otroci to vidijo. Kje bo otrok razvil identifikacijski lik, če je foter kastriran? Ne bo, sin bo pokvarjen, ker ne spoštuje očeta, ker mama v hlačah. Oziroma, mislim, en pride enkrat k meni teologijo študiral, sem rekel, zako pa teologijo, hotel biti duhovnik, je mama hotla. Mama nosi hlače pri nam doma. Sem rekel, pa vi sploh ne čute, da Bog obstaja. Je rekel, ne, ja je tako, da ne. Zato, ker imate kastriranega fotra. Ne? In potem prišel k meni, ker mu je eden babnico nažgal. Ko ne naredim, se je zaljubil nov več direkt duhovnik. Jaz sem rekel, gob smo razbite. Jaz bi mu. Jaz pa nisem tak. Ja, seveda ni tak, če bi fotr bil kastriran, on je kopija copatec svojega fotra. Ne? Če ni moški, mora lik biti babice, če imate slabe tele, ali pa nesreča se je zgodila, brez šihta je ostal, ne, mož, oplojevalec, oči mojih otrok, vi morate lagati, kuk je fotr car, tudi če ni. Zato je, ker to vpliva na sinove, na pozitiv, na en način. Hčerka pa tudi, če fotr ni kastriran, bo normalnega tipa pripeljala. Če pa fotr kastriran, bo pa enega budalo pripeljala tam pri 15 letih. Oh, kako sem zaljubljena, fotr bo gledal, kje pa to budalo najdla, oči isti kot ti. Ne? Zato morate ženske poskrbeti, da vrš oče vaših otrok ni kastriran, ne. Ena ženska hodi k meni 10 let. Ma tipa iz tujine, pač ne bom razlagal. Reka, če jaz vas ne bi poznala pred 10 letom, to bi imela škart, 3 otroke bi imela zjebano psiho čist. Jaz lažem, koliko zaslužim. Svojemu možu, tujcu. Ne? Zato, da se načut kastriran. Ker še z druge kulture, ne, to je obupan, zasluži 800 evrov, ona pa 2000. Se rekel, dejte na stran, skrivite, da ne bo on pogledal dol, o, klitoris imam, ne, ona pa 2 centimetrskega. To nezavedni procesi tako percepirajo,
to jaz vam, vam ne govorim, Bučka, jaz bi lahko bil bolj všečen, ne? Mislim, vse sem všečen, vse sem car, ne? Ok, si upam, vse si upam, ampak gledajte, jaz bi res vas nekaj naučil, kar vas nikjer noben ni naučil. Ne, Bog ve, kaj s tem vodovodarjem. Ok, fotka, tu ni fora v, v, v kilah, ne? V baroku imajo pa rad malo debeleše, vse ni važno. Imam rad, da bi lahko v nas dahala, v primer, kaj za kostit, kar slišiš, kaj boš, ne? Boš da je upotičena. Ne, ta je tudi ima vse, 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 sam sreč, kje bo meš, če imaš vse, nimaš nemočnosti. On je pa razposajen, ne, jaz sem dva carja, ne, fuzbala. Kje boš ti, če se pišeš v Deb, kje boš pa špilo? So slišali, da je v Deb, poter v Deb, v tem Veleju, Veleju, Ankaran je špilo, strelc kluba bil, v prvi ligi. Gor v Velenju ni nič špilo, ne, ker se v Deb piše, če bi se Zahovič, bi skozi špilo. Mislim, dal je pa tudi za Cimer šampion je špilo. Pa Rožman je gol dal, ki, ki je Rožman v Domžalah špilo. Trener bil, ki je to iz Cela, ne, nekje. Pa z Cela je prpelo nekam. No, moj otroc, ki je hodič v Repstpul, kopila mene ko atomska bomba, veš, da je car, ne more biti drugega, ne, če si jaz tak, ne. A kje boh ta zdaj pa faks naredil, ne? Tam se moš pa osediti, počit. Veš, da vsa ta tista krotka, punčka se uči, no pamet se vse ne uči. Moj pa pameten, ko sam satan. Po meni. Lep po mamic, mami misica. Kje baš češ, car bil s misico dobo, ne? Lep po mamic, pa pameten po fotri. Sam nima zic ledra, ni nič naredil, ne? In zdaj, kje boš pa zdaj ših dobo? Kje boš, a už ti direkt tako, ki jaz pisa? Jaz sem tri, oči, lej, tri podiplomske študije imaš. A imaš kak ših? Nimaš. Kom je spolj na ših, na faks hodil? Če bo lušen futbol špila, ne? Pa špila v Avstriji, tam zdaj, neka peta liga, če te tako pa je. Pa služ več ko jaz. V redu, super. Ampak fantje, tisti, nosilci, razvojene družbe, so obravnavani, ne tam te dobi v srednji šoli, ali ti da cvek. Mojega so bili alergični, ker je bil mister gimnazije. Vode, slišim te! Pišno na ta, vi slišim te! Vode pa sploh ni bilo, tukaj je bil alergičen. Tukaj je bil alergičen na mojega tamalega, ki je bil mister, pa najlepše babe imel. Pa moja hiša je 100 metrov stran. Na frej ure je ogabne gibe prihaja domov počet. Jaz sem si kaj banano tu, no, da nisem slišal, ne? Sem imel že skoraj malo foš. Skratka, in pa se življajo na teh potencijalih, ne, ker ne narediš faksa, pa se pa neč. Pameten pa rineš, vse bi naredil. Si pet v podjetništvo, napnimaš gane, pa bo to uspešen podjetnik. Ne, ker direktor nikoli ne boš. Ne, mislim, to so te zakonitosti, da glava peče. Ok, tu lem preskočil, no, mislim. Tudi žensko vladuje sodstvo, CSD je, tem, da ti prideš ti ločenec na CSD, to ti ga odreže še bolj. Da tepe gor po jajci, da ja boli, ker se na svam možem in živla, pa pa ti tam ločenci pokasirajo, ne. In potem vse te močne poteze ulečejo te, mislim, ženske. Jaz sem prej povedal, imajo ženske svoje adute. Ampak v eni točki, ko Boštjan M. Zupančič je rekel, tam je bilo treba zdaj sprazni teritorij 2000 ljudi, ker je orkan. Nekaj tazga je bilo. Zdaj pa treba 2000 ljudi sprazniti. Naraj ne bi, ne, to je pa veliko je. 5000 mrtvih, ker ni imela jajc, da preka, ej, alarm, sprazni to vse. Z jajci to treba včasno narediti, če je kriza. Ne? In ženska, ko moralno razsoja, ima sočutje, so to eni aduti za neke socialne poklice, ni fajn, če so, tudi recimo Indijanci. So šli oni v borbo, v borbo. So rekli, zdaj se bom pa stepli, one indijanke, ribane, ne, vine tu in tam, ja, zdaj pa gremo, on skalpirali, ne, kastracija imamo, skalpele potegli, mi zmagamo, ok, žrtve bojo, pa so pa ribane s tistimi 10 otroki prišli, ko ste se pa zmenili, da gremo v boj? Ne, so rekli, ženske so rekli ne, on nazaj pipa miru, pokadili, novo odločitev so dali ženskam, ne, nazaj, novo rešitev, ne bomo se, malce bomo šli zmeniti, pipo miru kot s plemenom unim drugim. One ženske to vidijo, ja. Ne. Ko ženske reče takole, ja, se pa smete pa prerekati z drugim plemenom. Ženske imajo tam pri indijancih, so, v bivših kulturah, so imeli te, ta veto. Ne.
Niso pa one odločale. Ne, zdaj, kaj bo s to Ukrajino, ne pa Rusijo? Tam je ni petelini. Kje bo Putin, ki je za 10 petelinov? Tam recimo bi bila pa ženska, mogoče pa dobra mirovna posrednica. Ne? Čeprav tele ženske so tudi tale Balkan fej zjebale, ne? Ta našo vojno, ki so jo imeli. Madeleine Albright pa te, ne? Ma pa tudi čudno, ali pa recimo Mila Alečkolič Nikolič, zdaj ima enega Jiva Batje, enega francoskega intelektualca, srbska psihijatrinja, močna še pa še, antivakcinerka. Zdaj sem videl, da je Butas tako poziv za orožne vaje, mislim, pametna, ampak ranjena. Ta je rekla, uvijek je bilo rata, mi opet ćemo imati rat na Kosovo, mi ne damo Kosova. Ona bi kad poslala, ajde, idemo u rat. Ej, zadnja stvar, ki je vojna. Ne? In v določenih trenutkih ženska tako ne ušla v vojno, se tam samo tako moški bori. Ne? In ajde, idite u rat. Ne? Moški, mislim, demo rajke drugače. Ne? In zdaj tisti, ki so psihopati, ne? Karadžić je bil psihijater, psihopat, ne? Če greš ti psihijatrijo študirati, ali pa psihoterapeutiko študirati, tam v univerzu Sigmunda Freuda, tam točno vejo vsi, da je biti psihoterapeut, ali psihijater, to je diagnoza, pa veš, da je mote, ne, gre sam sebe študirati. Ne. Pet je ena normalna stvar, da prvo se sterapiri, ne, pa pet študirati, ne, pa je psihologijo študirati, ker si noter ranjen iz primarne družine. Ne. Ok, tule so, se tudi malo leji tako delajo, to niso možgani, to so nakci, to se žgejo, tako bi ta dal, da bi te dobil, ne, pa ja zmagi, bod dober, bod uspešen. Ne, ona bo pa res tizga kvicar, ko bo ocenila bo pa podobi svoje vizije očeta, tako ko jo je videla. Zdaj, če je fotar kreten, pol kretena 100% dobila. Moški, če ima kretensko mamo, ne, tu bo še kar gledal, kjera je lepa. Ne, ta jaz sem pa dobra po srcu, čak, ma lepa nisi, ne. Mislim, veš, ne smeš to reči, ne moš reči, ne, nis dost lepa za mene, tu si kroz se bo dala. Ali pa ženska tam ena reče, ti tule imaš med nogam, tale še hlačni ščinkavec, lej, s takim orožjem ne se, ne, to je 100 petardov, jaz rabimo še kanon. To tudi ženske ne smejo moškemu reči, ne. Ampak lejte, na latentni, simbolni, nezavedni ravni, obstaja boj, kjer bom zdaj te jaz babo dobil, ne, mislim, naslednico matere. Pa tudi, če imaš žena, tudi te še kar uleče, ne, mal te vest peče, ne, se potem vidiš, zemlje se mi je pa tam nastavila, odplesala striptiz, men pa ščinkavec ne ostane. Pa pa ona misli, da je grda. Ne, ves ga peče, ne. Mislim, željo imate vsi, in ženske imajo željo, in moški imajo željo. Ne, vse se to dogaja, sam potem je treba imeti razsodno moč, katere del je pa ta nadjaz. Tisto, kar se naredi v primarni družini. Tam so pravi moški, ampak pravi. So res imeli močnega očeta, feminilno mamo, ne, poštenega očeta, zanesljivega očeta, ki me ima rad, ki ščiti družino. Iz takih družin pride moralno razsoden moški, ko hudiču spul rep. Ne. Nekrat je ena ženska poslala svojega tipa, hmen, so rekel, ko sta pa prišel, je rekel, žena, da bi se jaz naučil, da bi bil tak, ko vi. A si rekel, lejte, King Kong je sam en tak. Sem rekel, vi ste spodobni orangutani. Sej tudi orangutani so dobri, ne, pametni, ampak ni pa za borbo tam, ne. Mislim, šokovi, če bi te anekdote dal. Jaz sem vam zdaj poskušal dati, kupa že kaj govorim, ko raztrgan dohte. To sem rekel, eno urco govoril, pa tako malo še kaj vprašal. Lejte, to so prepovedana znanja. Sam, jaz upam, da vas ne bojo zdaj, ne vem ko, linčal, da ste vi targa, vodel pa. Vse nisem nič od LGBT govoril, nič nisem govoril. Ok, tudi da je moj mentor bil gej, ne, pa da jaz zaradi tega nisem doktoriral, to je dejstvo. Men hodijo gej na terapije, men hodijo lesbike, celo pedofil. A, če greš pa ti na fantke, grem jaz ta prvo na policijo. Vse nam šel, se raj ubijem. Ampak vse ima no to, ne, samo fantka. Ja, mama je bila pretegnjena, fote pa še bolj. Zaradi mame je gej ratu, zaradi fotra je pa pedofil. Ne. Skratka, ampak nisem jaz homofob, ampak ena znanja, ki jih imam iz psihoanalize, ki so legitimna, ki so od Freuda ven, pa še me simplificirati Freuda. Ma ne, vi budeli ne vete, kaj Freud v resnici povedal. Vi
vi ste izmaličili psihoanalizo s tem Lacanom. Ne? Lacan je novo Freudovec, ki je toliko zakompliciral. Ne? Freud je rekel, primarni proces je nezaveden, zavestno je pa sekundarno. Lacan je pa rekel, zavestno je imaginarno, namišljeno, realno, realno, tisto resnično, realno, je pa simbolno, je pa nezavedno. Ne? Mi imamo budnost, tako rekoč, prebrati tako kot sanje. Če mi sanjamo, moramo dešifrirati sanje, zato da bi vedeli, kaj sanjamo. Na področju tega podjetništva je pa tudi, ne, zdaj, tale verjetno ni ben mesar, ne, da imam mesarijo privatno. Ne, to je fejst, latentni sadist. Ne, ne bo tam mrliče izkopal, pa jih rezil, ampak bo teličke, pa tele, zrezke dela, pa sromer sužeru. Ne, tam, da bi bil arhitekti, ne, ženska arhitekta, ko boš naredila nov Raufenku v Trbovljah. Ne, Raufenk tu, sem rekel tem Trbovljčan, kurla kurce se imeli premehne. Kaj je bilo treba tak Raufenk delati, ne? Ja, zdaj pa Jan Jangarn bret pleza gor, pa še Janša je plezil. Super. Jaz sem rekel, dajmo Savo napeljati, pa naj ekolira tja gor na kum. Pa naj zmrzne, bomo gor plezali. In zdaj moramo tist kastrirati, ne? Zato, ko so moški hotel, da bi, ko so rekli, da bo zrak bolj čist, da bo še malo kje v Savinjsko dolino za oh potegli, ne? So dali 360 metrovski, ja, kurce imate premehne, ne? Ženske so pa rekle, zakaj ne bi imeli manjši dimnik, ne, klitoričen, ampak čistilno napravo. Ja, imamo mi menstruacije, da tu pucali, ne? Kje boš, dec ne more pucati, pa da ga jedeš, ne? Jaz te vse bi naredil, sam pucu, pa ne bom. Pride mam, če ti na noč, moja, vse spuca, ne, samo moja pisarno pa ne, pa pride mama moja pisarno spuca. Če ne znam jaz to pucat, ne, jaz rasturam, hodiču rep spulim King Kong, dva dinozaura in raztrgu, ne, nisem pa rojen za pucat, če nima menstruacije, ne. Ali pa, arhitektka je, ne, ko pa delate notranjo dekoracijo, itak, kastracijski kompleks, nimate lulčka, ne rabite nič graditi v višino, vi imate tam noter, ko se pa not dogaja, pa dekorira vse noter, ne? Zato, ker so notranjost genitalije taka. To je res, ne? Sam ne morem to dokazati, nikako ne morem dokazati to, ne? Ampak je pa res, ali pa, donos bom imel to, ne? Donos bom imel razlike, inženjerka leta je bila, ne? Inženjerka leta. Pa bod inženjer, lahko pa tudi dobra inženjerka, pa bod, ne rabimo mi žensko inženjerko leta, to hočejo feministke za to, ker inženjerstvo, tam se nekaj pokvari, ne, včasih je bilo inženjerstvo, na zdravje, res je. Včasih je bilo inženjerstvo stvar moških, pa zidarstvo, ne. Veš, da možeš bosanca dobiti, da zida. Ne možeš ti bosanka dobiti, mislim, bosanka, jaz imam eno ploto, plašto, plato se reče bosanka, pa na bosanku ležati. Zidari so moški, zidajo, ne, gradijo tistega moški spolni organ, ne. Tako je, ne, potem pa servis, avtomehaničarka, eno mama premalgaj, pismo, ne, čist je potetovirana, smisel, tule bi znala biti lezbika, nič hudga, če je, ne, ne, ni lezbika. Sem rekel, to je nemogoče. In pa jaz vem, kjera to je. Oh, sem rekel, zdaj me pa vse jasno. Ker poznam celo zgodbo, nem povedal, kaka je, da se ne, ker tule, če bo, daj na YouTube-u, se bo not videla, ne. Moški spolni organ je temeljni, v tej kulturi je avto. Ne moreš imeti piči pokla, ne, ali pa onega smarta. Ne? Ok, moraš imeti velik ego, da imaš smarta, veš, da moraš imeti karavana, ne, velikega. Ženske bi imela pa tlingota, ker ga ne zna notdat, ne. Ne zna parkirati, veš, da je bar raj, da ga leži parkirati, joj, parkirati, ne znam ga notdati, itak, da ga ne znate notdati, če ga nimate. Moški pa tudi rvi 300 na uro, ne, drvenje, pa najdaljšega stoječega, ne, vse imamo olimpijske medalje. Najdaljšega stoječega, dej, prevc ga me, ne, pa sta dve, pa super, pa vse, sam 10 let obstaja te skoki. V času Bogdan Norčič, Walter Steiner, tam ženska imela 200 metrskega. To bi kolektivno on v planic samomor naredil, ne. Zdaj pa kultura to dosegla, ne. Ampak pride do simbolne disonance, ne. Kognitivna disonanca je v teorijah zarote, ko nelogične stvari skupdevaš, ne, in je postaneš grose budala,
Troha jih je pas v COVID zdaj. Prav, da ga uničujejo s skrivnim orožjem. To take neumnosti skladajo in kar, je kar v redu, je kar v redu. Kognitivna disonanca je pa to, če ženska se boksa. Pa okej. Okay. Vse ste dober tlele, ne, sem Fabian pa to, ne. Sam bolj, da so punce tih, ko je vse bilo, ne. Ali pa tlele, Tina Trstenjak, sem ga videl, o še Tina Trstenjak prišla. Kao da ni prišel šrot na Tina Trstenjak. Mislim, da bom jaz imel eno, ki se tepe. Lejo, ena je iskala te, mislim, polavdarca je bila, ne. Je super ženska, otroke predava, iskala dece 120 kil, da so z njimi dol dajala, mislim, na tantamijo, da so tam pretepala. Zdaj pa vi, dejte tuhtat, če nimate teh libidinalnih terapeutov, kjer ga zdajte tipa, da se stepli z njim, ali da so te dol dali. Normalna ženska išče, s kjerim se je zdolj dala, ne s kjerim sem pretepala, za sparing partnerja. To je simbolna disonanca je to. Tako kot dec ne mora striptiza zaplesati. Od dec striptiz plesu, gremo do golega. Ne so bili vsi geji, ki so kopirali ženske vedenske vzorce. Kazati lepo telo je domena žensk, striptiz je ortodoksno ženska športna panoga. In bi mogla biti na drogu, v Londonu, predstavitelna športna panoga, feministke niso pstile. Mislim, pa to je kar zahtevna športna panoga, v Indiji imajo tiste neke faluse lesene, se po teh kurcih uni mlaci zvirajo, ne ženske, ne, tam, ampak je tak, ne. Te se pa z užitkom, lepo zagledati, ne, športna panoga težka. Da bi prišel zdaj pa dec na to štango se tam neki lepo delati, tudi zaškrtan od pobuč. Tem je simbolna disonanca, ne, neujemanje, simbolni procesi se te ne ujamejo. Ne, po načelu kognitivne disonance, ki poznamo iz teorije zarote. Ok, zdaj sem pa res rekel, da je tole, ja, tole biti zajelan ženska, ne. A moraš to vse pošlihtan, pa še dnar moraš slož, ne. On pa tam zapit, pa sam na pir hod, ne. Ves dnar pa ženska, to ni v redu, moški mora dnar dajati, ker je diktat genitali tak, zato. Ampak v tej kulturi tudi ženska hodi v službo in je fajn, če ima denar, ne, svojega, ne, ampak še bolj pa od moževega. Kot mož da dnar, je toliko paše, zato ker je v troštvu ta oče veliko teh epohalnih stvari naredil in je odleže, ko moški zasluži in je paše. Normalni ženski, ki je normalni, rekel, tradicionalni, funkcionalni, primarni družini gor rastla, ne. Tale denar je simbol dreka, ne. Mali sralec se usirje, prvo dragocenost, ki je dom mamici, za meno dobi ljubezen, je ta denar. Mislim, je ta drek, ki ima simbolnost. Zanj, recimo, sem men malo obetal zaslužek, ali sem sanjal, da serijem, to je kar šlo od mene, ne. O, sem rekel, le. Kalkuliram, da bom zaslužil in sem sral, celo sanje sem sral. To se šel pa, sorry. Jeziku, ne? Ampak denar je tudi denarnica, ki jo imam, gledajte, kje je. Priviti je, ne? Da, predrekve denar. Moški, ne, bi mogli imeti šlic, v šlice, zdaj ga daj pa ven, pa zdaj akuliraj zdaj. Moški mora vedno pa plačati. Feministka, bo jaz plačala. Ne, ti se še odložila, jaz vedno plačam. Enkrat je ena ženska rekla, bom jaz plačala, ne boš ti plačala, imam večjo plačo, mislim. Sve, ko zdaj tako ti povem, če Milva ne bila tukaj dobra, jaz tudi s tabo na pijačo ne bi šel. 7000 evrov imaš plače, 7000 evrov, sej, ok, iz Nemčije. Bi prišla v Slovenijo in bo ona plača, ker ima petkrat večjo plačo, ki jaz. Ne boš plačala. Sem rekel, sam ti pa še povem, če ne bila ti moja frendica, jaz s tabo sploh ne bi šel. Ne moraš ti imeti tazga, jaz pa tam s tlačnim činkovcem. Tako ti šmi v glavu moškem tako živi, šmi, ne? Mislim, zdaj to kruta resnica. Ali pa moje mnenje, ne? Lahko da se motim, lahko se tako zracionalizirate. Ampak sem vam povedal, da ta denar ima simbolno strukturo. To je simbol moškega spolnega organa in dreka. Ampak moški mora imeti denar zato, ker se njegove genitalije ejakulirajoče. Mora v družino zejakulirati denar. In potem družina normalno funkcionira. Še če je popotnica iz primarne družine normalna, ta dva se dobita, ima ta otroke, mora še primarna družina normalno laufati. A ja, tule je zdaj ta, ne. Že, ker jaz imam dve slike, imate pa samo tolo, ne. Skratka, moški je dajoč, ženska sprejemajoča, ker ženska
vaginalna, ne? Ok, ima pa tudi klitoris, na klitorisu se pa zavidanje penisa zgodi in ženska je tudi lahko, če pa moški nič nima, pa ona pol to more, ne? Ker imam velik primer, ja kaj sem zdaj jaz, nisem druzga, ko sem tri šihte delal, fotelj pa tam bil za pet, televizijo bil pa tam je kaj doma naredil, ne, hišna gospodinja je bil. Dva sinova, čist zblojena, moram terapirati, ker je cela primarna družina, una je bila falična petelinka, un pa kurjek, brez organa, ne. Skratka, te zadeve niso tako enostavne, tako da bi jaz bi rekel, tuk, da boste vedeli, uspešne ženske, ne, to se vas moški še pa še bojijo. Zato, ker imate tisti temeljni falični atribut. Ne. Vse je fajn med nar, pa počitnice, pa providerka, vse, ampak načeloma vi ogrožate na simbolno nezavedni ravni, ogrožate moške, če imate velik denarja. Če ga imate velik, ga skrivite. Samo v družini ga pa ne morete skrivati in družine, kjer je ženska vrt zasluži, so moški simbolno kastrirani, so nesrečni, zapiti, ne vem, mogoče impotentni ali bi pa petkrat na dan seksu. En moj zgubur z šiht, zdaj bi pa seksu cele dneve, kurba, zbudala, hočeš petkrat na dan z isto babo seksati. Kaj boš ti to, ne? Pa 50 let star, zato ki šiht zgubur, ne? Zato moj čist seks life zjebal. Ali pa men kliče mi ne ostane. Ja, skuk ste pa star 38, 8, neko tu, dokdaj ste pa z mamo spali, ne, v redu je bil z mamo. Sveko, imate šiht? Nimam. A, se neko, lejte, tle je problem, šiht dupte, hidravlika se nazaj vzpostavlja. A mislite? Ma, misli tudi moj pes Loki, jaz vem. Skratka, lejte, zdaj sem jaz vam povedal eno znanje okvirno, jaz vam lahko govoril o stresu, izgorelosti, mobingu, razlike med spoloma, ne, izgorelost je stvar kurjenja libida. Libida je abstraktna, psihična, motivacijska energija. Jaz sem magistriral iz motivacije in sem 15 let nazaj razlagal, tudi mobing skozi psihoanalizo, ne, moraš imeti ti nezavedno zamero do nekoga, da si ti idealen za mrcvarti sodelavca, ne. Moš imeti ti zamero tam do brata ali pa kjerga, da si pol dobiš tam enega, da ga, ne. Izgorevanje, moški ne izgoreva, če dela cele dneve, če na koncu evrške dobi. S kakimi blondinkami je pa to malo teže, ne, dela. V resnici, ona mora tam se kurčiti v karjeri, ne, če pa sploh ni bitje z organom, ona bi tam čist drugače lotevala življenja, če bi imela tipa, ki bi ena stari, ona bi pa dom, družina, pa otroke so šla. Ne. Ona mora delati, ona mora biti petelinka pa kluvati. To je torej, simbolna disonanca v njeni glavi, ona izgoreva, ona trpi in pa kolabira in je izgorela. Gre psihijatri, izgorela. Izgorela s psihijatri sploh ne štekajo, ne, kot je vam jaz povedal. Štekat se da izgorevanje skozi burnout, skozi psihoanalizo, libidinalno ekonomijo, ker je treba libido imeti. Libido je tisti, ki izgoreva. Se pravi, ta abstraktna energija. Zaradi absurdov se izgoreva. Ne samo zaradi sočustvovanja. Recimo, prve so izgorevale medicinske sestre po osebi v vietnamskim vojni, ker so vsak dan dobili razmrcvarjenje tele. Vojake, ne, in pa so mogli sflegmatizirati umirajoče vojake, amputirane noge, ni smela biti sočutna in pa so se prilagodili in so imeli neke simptome in Freudenberger je rekel, to je izgorelost. Danes pa izgorevajo tisti, ki nimajo denarja, cele dneve delajo, tudi športniki, trenirajo, pa ni rezultata. Ne. Če pa ti delaš, na koncu pa 2000 evrov zaslužiš, pa ti gre pa na smeh, če si dec, ne. Ženska pa lahko tudi izgori, ne. Moški pa ne more izgoreti, če dela, pa da ima rezultate dela. Dost, no. Takole sem pa obležil na ramu, ker sem bil mentalist iz mojega matadorja, ki mojega vrat dol padel, ne, in je pol odstopil. Pa sem jaz ugotovil, ne mišica, šrmar sneg je stvar glave, misel, dvigni glavo, mu je ugasnila. In po treh dneh neprespanih, kukih, štirih, sem obležal, to sem bil ko mrlič. Bilo je tega treba, vedete, dal sem vse od sebe, malo je bilo naporno, porno je bilo, ne naporno, porno. Ampak, vedete, če sem vas kaj naučil, super, če imate še kaj za vprašati, sem vam na voljo.
Tako da sicer pa hvala. Če si kjer upa, lahko zdaj prekine. Ja, lahko. Ja, ja. Ja.